razstavo Back to Normal predstavljam v galeriji Ravnikar Space, najnovejšo slikarsko produkcijo, ki je nastala v zadnjem letu. Gre pretežno za večja monumentalna slikarska dela, kjer je izrazita sama telesnost, materialnost slik. Znotraj te serije sem se predvsem ukvarjal z vsebino iracionalnega. Že nekje proti koncu leta 2020 so se zgodile neke spremembe v mojem življenju in bi rekel, da so me stvari nekako presenetle, ko bi rekel, veliko nekih planov je postalo drugačnih. In se je tukaj odprlo neko vprašanje, ki ga prej pravzres nisem nagovarjal. In sicer imamo veliko planov, kot ljudje, tudi kot družba, radi predvidevamo, ustvarjamo neke simulacije, neke ideje o prihodnosti. Potem realnost pa nikoli, ko pridemo do te točke, da se stvari odvijajo, da se zgodijo, realnost nikoli ne ustreza tem predstavam. Tako da bi rekel, da me znotraj te serije predvsem zanimajo te odkloni, te spremembe, ta neujemanja, ki se v življenju dogajajo in ki jih pravzaprav ne moremo nikoli napovedati. Zdaj, sama, kot bi rekel, nekako nadaljevanje te teme iracionalnega se v bistvu zgodi s praznino, ali pa, kot bi jaz rekel, s polno praznino. Zanima me v bistvu praznina, ki gre po neki analogiji tega, da ko gasneš luči, je še zmeri nekaj pred nami, še zmeri nekaj migota. V najslabšem primeru, ker naši možgani sami ustvarjajo neko projekcijo. In podobno temu je seveda tudi, ko probamo prostor ali pa pač nek zvok v prostoru popolnoma umiriti, utišati, se v naših ušesih dogaja, v ušesih zgodi neka statika ali pa slišimo naše lastno telo, utripanje srca in tako naprej. In tudi pri teh delih sem si tako nekako želel zastaviti, da nas zadane prvo neka praznina, naprej nas popelje naprimer nek tekst ali pa začnemo prepoznavati nek tekstil. Tekstil sam po sebi in oblačila pa pravzres kličejo tudi takoj po nekem telesu ali pa po odsotnosti telesa. To se pravi, komu je to pripadalo, čigavo je to bilo in predvsem kje je zdaj to telo. Tako da bi lahko rekel, da slike opravljajo tudi neko funkcijo telesa. V smislu, kako naslikati neko podobo ali pa kako naslikati neko telo, brez da bi to telo bilo naprimer prisotno. To se pravi priti iz neke odsotnosti do prisotnosti v smislu našega ali pa gledalčevega razmišljanja. To, kar manjka, to je to, kar projiciramo nekako na sliko. Prav tako pa bi rekel, da mogoče pa neka želja, da bi uspel s temi deli, z nekimi preteklimi dognanja pa preteklimi obdobji, povedati nekaj novega. Mogoče kot neka abeceda modernizma, s katerim probaš povedati nekaj sodobnega ali pa nekaj v sodobnem času. Kar se mi zdi, da se v bistvu tukaj zelo dobro zgodi v nekem kontekstu, mogoče zeitgeista, v kontekstu nekega kolektivnega doživljanja zadnjih let, ko smo bili precej izolirani in tako naprej. Seveda pa se mi zdi pomemben tudi ta del, da ne glede na to, ko govoriš ali pa razlagaš o delih, o idejah, ki so zadi, sem močno premišljeval tudi to, da bi rad naredil neka dela, ki so močna sama po sebi, da že komunicirajo na nek svoj način. In tudi mogoče dela, da so dela, ki so lahko konkretna, ki so zelo fizična, ki utelešajo neke procese razmišljanja, nastajanja. Mogoče tukaj not pride tudi neka palimpsestnost teh podob in prekrivanje. Sigurno pa bi rekel, da je to, kar mi je bilo nekako pomembno, bilo to, kar sem tudi v zadnjih letih nekako pogrešal v slikarstvu.
ali pa v slikarstvu pri nas, to se pravi, da gre za neko materialnost, da gre za neko reliefnost. Na način, da se ta dela, da lahko ta dela doživljaš v nekem fizičnem prostoru, da te prenosi v smislu nekih reprodukcij, da so vedno nek spodletel poskus. To se pravi, da je za razumevanje samega dela potrebna neka fizična prisotnost, neka izkušnja, prostora in mogoče tudi časa, na način, da ko sliko gledamo, se te pogledi seštevajo, do izraza prihaja reliefnost, odkrivajo se nam neki sloji, neki nanosi, ki so prekriti z barvo, ki so spodaj in podobno. V tem sklopu tega iracionalnega me tudi precej zanimala recimo filozofija ali pa literatura. Zdaj neka zelo direktna asociacija, bi si predstavljali, da lahko to filozofija absurda, tukaj lahko govorimo o Albertu Camusu. Zanimala me v bistvu nekako, kako tudi znotraj zahodne kulture, predvsem praznina predstavlja neko stisko, neko neprijetnost, ta odsotnost smisla je predstavlja nek napor. Za razliko od tega, to sicer nisem do te mere raziskal naprej, je tudi zanimiv pogled na primer vzhoda, ki pa to odsotnost pogosto razume kot razbremenjujočo. Na način, da stvari niso tako bistvene, to, kar se zgodi, ni tako ključnega pomena. Ne. Tukaj seveda pač neko zavedanje tega, da veliko stvari, ki jih proizvajamo, neke pomene, neke kontekste v našem življenju, je v bistvu naš lasten konstrukt ali pa je konstrukt družbe. To se pravi, stvari usmišljamo z našim pogledom. Tukaj je tudi neka paralela, ki jo vidim naprimer s slikarstvom. Ne. V končni fazi se v svojo prakso predvsej ukvarjam z gledanjem, z opazovanjem in tako naprej. Seveda se pa tukaj tudi odprejo neke boče literarne predloge, naprimer Stanislav Lem pa in njegov Solaris, kjer se mi zdelo tudi en tak pomemben del tega, kako vidimo stvari, kako z našim lastnim pogledom spreminjamo nek kontekst, kako spreminjamo, kako aktivno spreminjamo naše okolje, to, kar vidimo pred sabo, to, kar stvari, kar nam v bistvu stvari predstavljajo. Še zlasti sem v kontekstu Lema razmišljal na primer o ogledalih. Zdaj, pri slikarskih delih bi lahko rekel temu, to se pravi, da gledalec prvo nekako, ko gleda delo, prvo zagleda samega sebe, okolje, iz katerega prihaja, kakšne mreže meče v prosto, kakšno mrežo meče na slikarsko delo in kako ga v tem oziru oživlja, mu pripisuje neke pomene in ga transformira. Tle bi lahko rekel, tok kot je gledalcev, tok je slikarskih del. Zanimala me pa seveda mogoče tudi nek drug aspekt literature, recimo Paul Auster pa njegova newyorška trilogija, kjer gre za nekakšno meta zgodbo, detektivko, kjer se ukvarja, ko bi rekel, znotraj vseh teh pomenov, kar precej z identiteto likov, ki nastopajo v romanu. Prav tako se pa znotraj romana zgodijo reference, ki so povezane samo zgodovino literature, romanov in tako naprej. Zdaj, znotraj teh slikarskih platen se pojavljajo tudi besede, tekst, pogosto vzet, najden, v nekih primerih tudi neke čačke, zapisi iz listov papirja, ampak v principu pa vidim tukaj veliko nekih povezav, naprimer s konkretno in vizualno poezijo. To se pravi, da imajo besede tudi neko svojo materialno, neko fizično, neko obliko, ki so ustvarja pomen. To bi rekel, to se pravi, da ta vsebinski del in ta formalni del sta neka trdna celota, ki nam nekaj komunicira. Lahko bi pa te povezave seveda tudi videli mogoče s pop artom, jaz bi sicer rekel mogoče v tem primeru nekakšen temen pop art,
ali pa naprimer neko postmedijsko slikarstvo in tako naprej. To se pravi, so tle kar, je kar veliko nekih ostankov, nekih obdobji iz prejšnjega stoletja. Želja pa je, kot sem tudi že prej izpostavil, da bi v bistvu nekako šel čez ta obdobja in probil zgraditi neko novo celoto, povedati nekaj novega z besedami tega, kar je pravzaprav bilo. Ta serija je nekako zelo krovno povezana z načinom dela, ki je prvo tekstilni in papirni kolaž, fiksiran na platno z akrilno emulzijo. To je nekaj, kar je vsem slikam enotno. Potem pri teh večjih pa gre v bistvu še za neko risbo. Pogosto se tudi poslužujem, to se pravi, da v neki mestni fazi uporabljam naprimer iPad in korigiram neke skice, dodajam tekst in tako naprej. Zadeva se potem naprej razvije z risbo in nekje s končno oljno barvo, ki je na tej razstavi pač dominantno črna. Za razliko teh velikih slik, pri katerih probam nekako planirati, graditi, iskati neko risbo, materiala, to se pravi tudi ta kolaž, preide v neko drugo funkcijo, kjer nastopa kot asemblaž, kjer reliefnost in ta materialnost teh tkanin v bistvu taki pride v spredje. Hlače so hlače, majica je majica in tako naprej. Mala dela so v bistvu na nek način temu dosti drugačna. Prvo kot prvo, barva, intenzivna barva nekako ostaja. Tudi ni te prekritosti, ni teh oljnih nanosov. V spredju pa v bistvu neka večja sproščenost, mogoče tudi raziskovanje. To se pravi, da se ne omejim z nekim izgledom, ampak probam iti nekako naprej. In preizkušam tudi neke materiale, tudi to, kar sem v prejšnjem letu nekako uporabljal, se tudi na eni manjši sliki ponovi vileda krpa, neki papiri, skratka neki predmeti in tkanine, ki jih uporabljamo na neki čist vsakodnevni ravni. Physical funk. Oh, I like that physical funk.